Ko pomislimo na japonske filme, verjetno pomislimo na take situacije. Dejstvo pa je, da so se tovrstni filmi razširili in postali popularni šele v 70-ih letih prejšnjega stoletja, tudi pod vplivom Zahoda. Izven Azije so se prodajali predvsem filmi o samurajih in z obveznimi krvavimi bitkami. Če pa že niso bili o samurajih, pa so bile kakšne nasilne kriminalke, po možnosti o jakuzi, kot je recimo Tokijski potepuh. Japonske drame, muzikali in komedije so bile na Zahodu večinoma spregledane, kljub njihovi pestri zgodovini. Še dandanes so bistveno bolj popularne japonske animacije anime, kot pa moderni japonski filmi. Kot zanimivost, v Tatičih iz leta 2018 pade v oči nenavadno kadriranje pri zasliševanju. それはいつ？今年の2月。そういうのを誘拐って言うんですよ。いや、俺もそう言ったんだけど。確か何か見えなかった。いい、何もございません。木の枝に一面傘が一つ、踏みにじられた侍烏帽子が一つ。 Prav tovrstni plani so prisotni skozi skoraj celotno zasliševanje v filmu Rashomon iz leta 1950. A vrnimo se nazaj v 20. stoletje, v čas nastanka te mojstrovine. Zlata doba japonske kinematografije je trajala približno od leta 1950 do 1965. To obdobje sta zaznamovala predvsem dva režiserja, Akira Kurosawa in Yasujiro Ozu, čeprav je v tistem času bilo sproduciranih tudi po več kot 500 filmov na leto, s čimer so Japonci prehiteli celo hollywoodsko produkcijo. Kurosawa je svoj prvi celovečerec z naslovom Saga o Judu ustvaril leta 1943. Prva izmed njegovih mednarodnih uspešnic pa je prav Rashomon iz leta 1950. Zatem je nizal uspešnico za uspešnico, pobiral nagrade in bil zanje nominiran. Prav njegova uspešnica Rashomon je odprla zahodni trg za japonske filme. Posebnost tega filma je, da skozi pričanja 4 prič, napadalca, neveste, gozdarja in duha umorjenega ženina, opiše posilstvo neveste in umor ženina. 妻を手ごめにするとそこに腰を下ろしたままいろいろ妻を慰め出した。妻は当然と笹の落ち葉に座ったなりじっと膝へ目をやっている。 Dersu Uzala 1975 je njegov prvi film, ki ni bil v japonščini, ampak v ruščini. Japonsko-ruska koprodukcija, ki je dobila Oskarja za najboljši tujejezični film. Веревку попадешь? Давай попробуй. Бутылка твоя, туда еще водки налью. Давай, Марченко! Bojevnikova senca je Kurosawi prinesla še enega Oskarja za najboljši tujejezični film. Kaos, Oskar za najboljšo kostumografijo. Sanje, nominiran za Zlati globus. Film je omnibus 8 kratkih filmov na podlagi Kurosawinih dejanskih sanj. Več usporednic z njegovim življenjem je vidnih tudi v samih kratkih filmih. Za film Sončni žarki v dežju je Kurosawa zgradil skoraj enako hišo, v kakršni je živel kot otrok. Prav tako tudi na vhodnih vratih piše Kurosawa. Igralki, ki igra mamo, je Kurosawa celo pokazal sliko svoje mame in ji dal napotke, da se bo z igranjem čim bolj približala maminemu vedenju. V drugem filmu omnibusa, Breskov nasad, se kot duh pojavlja skrivnostna mlada deklica, ki bi lahko bila referenca na Kurosawino starejšo sestro, ki je umrla zaradi bolezni, ko je bila komaj v 4. razredu. Za film Vrane je Kurosawa sodeloval s še 2 slavnima režiserjema, Martinom Scorsesejem, ki je igral Van Gogha, in Georgeom Lucasom, ki je poskrbel za posebne učinke. Prav tako je to edini del omnibusa, v katerem osebe ne govorijo japonsko. And then when I'm through, the picture appears before me complete. Filmi iz omnibusa Sanje so povezani ali s preteklostjo, kot na primer Sončni žarki v dežju, zaradi mitologije, in Tunel zaradi vojakov, ki so umrli v vojni, ali pa z neko postapokaliptično oziroma distopijsko prihodnostjo, kot na primer Gora Fuji v rdečem in Jokajoči demon. Nekaj od teh 8 filmov pa so nekakšne tipične sanje,
predvsem Snežni vihar. V več filmih je Kurosawa uporabil tudi klasično glasbo, med drugim tudi Chopinov preludij številka 15 v D-dur. Tout à l'heure. Il est allé par là-bas. Merci. Osrednja tema Yasujirovih filmov so bili družinski konflikti in neizbežnost razpada družine. Bodisi s smrtjo, bodisi z odselitvijo otrok. S tem, da je bil Ozu znan kot najbolj japonski režiser od vseh japonskih režiserjev, se posredno kaže nekakšen lastniški odnos nekaterih Japoncev do Ozuja in njegovega občinstva. Prepričani so, da ne moreš popolnoma razumeti njegovega dela, če nisi Japonec. Kar je bilo morda celo delno res, glede na to, da je Yasujiro, za razliko od Kurosawe, napolno zaslovel šele na začetku 70-ih let, približno 10 let po svoji smrti. Njegova veličina je prav v univerzalnosti njegovih likov in njihovih konfliktih. V Ozujevih družinah, ki so pogosta tema in razlog za konflikt v njegovih filmih, se otroci prepirajo glede prevzema skrbi za njihove ostarele starše, starše pa pestijo mešani občutki glede poročanja svojih otrok v drugo družino in glede dovoljenja, celo prepričevanja, naj jih otroci pustijo za seboj, naj živijo svoje življenje. Kar se tiče tehničnega vidika, Ozujev stil zaznamujejo nizko nameščena kamera, ki daje občutek, kot da bi sedeli skupaj z liki. Igralci, ki gledajo naravnost v kamero, statična kamera, oviranje igralcev in postavitev rekvizitov. どうかしたの？お昼過ぎまでうちにいたんですけど、黙ってどっかへ出てっちゃって。そう。 Potovanje v Tokio je verjetno najboljši in najbolj znan primer Ozujevega stila, čeprav ga je nekje do sredine 40 let 20. stoletja že izpopolnil in se preostanek življenja le vračal k svojim temam in jih izboljševal. Ozu je znan tudi po svojih komedijah, kot so na primer Zbor iz Tokija, Rojencem, ampak 昨日からごぼうにしたんだ。 in Dober ちょっ dan. としてみな。僕も。じゃあこうちゃん。ダメじゃないか。こうちゃん下手になっちゃったな。どうしたんだいこうちゃん。俺いっぺん家に帰ってくら。後から行くよ。 Še dandanes marsikdo ob japonskih filmih pomisli na Kurosawo in njegove spektakularne filme o samurajih. Žal pa je Ozu marsikdaj kratko malo spregledan, verjetno prav zaradi svojega edinstvenega stila, ki se precej razlikuje od filmov v zahodnem svetu. Življenje gleda na drugačen način, rahlo melanholičen, a hkrati je v tej melanholiji zaznati kanček upanja. Sprijaznjen je s tem, da življenje teče naprej, da na svetu ni popolnega človeka. Prav tako skozi dialoge prikaže različne poglede na svet, na dejanja ljudi. Njegove teme so še zdaj aktualne, njegove življenjske resnice večne. 子供って大きくなるとだんだん親から離れていくもんじゃないかしら。お姉様ぐらいになるともうお父様やお母様とは別のお姉様だけの生活っていうものがあるのよ。 Dotikal se je tako otroških življenj in njihovih pogledov na starše, pogosto prav skozi komedijo, neko otroško igrivost, ki že sama po sebi izzove nostalgijo po brezskrbni razigranosti, kot tudi pogleda skozi oči staršev na otroke. そんなことどこかわかるかい。ああなるほどなるほど。何がなるほどだい。うるさい黙ってろ Velik del svojega življenjskega opusa je posvetil razmišljanju o človeškem življenju. Življenje pa mu je to vrnilo z nenavadno usodo. Rodil se je 12. decembra 1903 v Tokiu, umrl pa ravno na svoj 60. rojstni dan, 12. decembra 1963, prav tako v Tokiju. A življenje teče naprej, tako kot zgodovina japonskih filmov, v katerih je, poleg mnogih drugih japonskih režiserjev,
Ozu pustil svoj velik pečat. 思いたいだけでしょ。産んだらみんな母親になんの？でも産まなきゃなれないでしょ。